zdrav še odnos. Mi bomo predstavili danes kampanjo Pozorni za okolje, ki poteka že 6. leto zapored. Na odpadke gremo umetniško idejo. Naredili smo snežaka iz odpadnih lončkov, pa rožice iz vejce in tulcev. Še ena nagradno vprašanje, mogoče kdo ve, koliko ton CO2 na leto proizvede povprečen Slovenec? 10 ton.